Kaj pravzaprav narediti, da bo Evropa bolj krščanska, bolj božja, bližje Bogu? Začenja se pač vedno pred posameznikom. In ponavljam, da je ogromno tega svežega in podobnega po Evropi. Cel mediji kažejo rajše črno kroniko, od mi pa svetlo in ta obstaja. Odkar je recimo Kristus omrl in vstal, od takrat naprej je človeštvo globalno odrešeno, preprosto zlo več ne more v končnosti zmagati. Vsekakor dobro je že zmagalo v Kristusu. Gre samo za to, da bo torej temo globalo pri Kristusu, čim več ljudi se svobodno pridružilo. Zato gre. Ponavljam pa, da je torej odvisno od tega kvasu, kar bi naj bili kristijani, posamezniki, predvsem pa verske skupnosti, krščanske skupnosti, ki torej pomagali ljudem sporočale, da se splača biti dober Božji Kristov in pa torej v službi Boga, ki edini ima prihodnost.